lik naredil. Ful dober. Ej, stari, si slišal, da je v tem gradu neka prekleta skrinja? Ja, v drugem nadstropju. To bi bilo pa fajn pogledati. Ej, a greva pogledat? Jaz grem v levo. Ne, pojmo v desno. Ok, gremo. Odprto je. Koliko krame je tu? Skrinjice nikoli ne bova našli. Saj bomo uspeli. Si v redu? Zdaj sem pa res. Si ga našla? Ja. Kaj misliš, da odklepa? Ne vem. Mogoče tisto skrinjico z zlom. Ja. Pej, zdaj morala pa res najdeti. Odpre se. Slišiš to? Ja. Izkot prihaja. Zvok, ki me vkliče. Slišiš to? Ja, ni mi všeč, raj pojdiva. Skrinja je. Res. Si sigurna, da odpreva? Ja.